Mnogi ljudje se jih bojijo in že samo njihova omemba jim nažene strah v kosti. Spet drugi ta bitja občudujejo. Imajo jih celo za hišne ljubljenčke, saj veljajo za precej nezahtevne. Govorimo namreč o pajkih in ker sama spadam bolj v tisto prvo skupino ljudi, sem na ogled razstave največjih ptičjih pajkov in škorpionov na svetu odšla z nekoliko neprijetnim občutkom, a trdo odločena, da svoj strah premagam. Na Bledu je bilo tako na 150 kvadratnih metrih v več kot 60 terarijih zbranih kar 45 različnih vrst ptičjih pajkov, 4 vrste črnih udov, različni škorpioni in strupene strige. Med njimi tudi največji pajek na svetu. Terafoza štirmi, terafoza blondika dosežeta tudi do 30 cm razpona nog in tehta je tudi nekje do 170 gramov in velja za največjega pajka na svetu. Takole so guli, ko meče dlačice zadka. Zadnjim nogam ne strga po zadku, ima tako obrambni sistem, alergene dlačice, ko pridejo na kožo, uči se to polo name. Pajki imajo zelo počasen metabolizem in lahko ne jedo tudi po več dni. Kaj pa si za občasno malico ali kosilo najraje privošči največji pajek na svetu? To je tudi miške, manjše kuščarje, kače, večje insekte. Ne? Ima do 3 cm velike strupnike. Ugriz za človeka ni nevaren, je pa zelo boleč. Drugače pa je, če vas ugrizne pajek z rodu udov. Živijo po celem svetu, tukaj na razstavi so na ogled 4 vrste. 2 ameriške, 1 afriška pa avstralska vrsta, ki je med tremi najbolj strupenimi pajki na svetu. Za človeka so nevarne samo odrasle samice, ki imajo dosti velike strupnike, da lahko predrejo kože. Samci so veliko manjši, nekje do 6 mm telo, od 4 do 6, mogoče 8 mm in to je skupaj z zadkom. Pa je ta glavo prs je zelo mehno, tako da tudi strupniki so tako mehni, da ne more predreti človeške kože. Prepoznamo jih potem, da imajo na spodnji strani zadka rdeč ali oranžen vzorec peščene ure. Zanje je značilen spolni kanibalizem, ko samica po parjenju poje samca. To pa se dogaja tudi pri nekaterih ptičjih pajkih. Sašo Čotar se je s tem začel ukvarjati ljubiteljsko. Vse se je začelo z enim samim škorpionom. Danes pa se s pajki in škorpioni ukvarja profesionalno. Obiskovalce na razstavi izobrazi o pajkih, o njihovi anatomiji in zanimivostih. Ste vedeli, da pajki znotraj telesa nimajo kosti, temveč zunanje okostje, ki ne raste skupaj z njimi? Ko je premehno, pač mora pajk ven iz tega oklepa in predtem zraste pod starim oklepom nov oklep z vsem novimi dlačicami. Tudi nova noga zraste, če jo pač pajk zgubi. In ko dozori, ta stari počin se zlevi ven iz njega. Razstavo si je že večkrat ogledal tudi Jože. Nad pajki se je navdušil lansko leto in doma jih ima že kar 25. Zdijo se mi zanimivi, doma mi niso pustili psa, pa sem rekel, bom pa kupil pajka. Tudi 9-letni Teo je fasciniran nad pajki. Na ogled razstave je prišel skupaj z babico in dedkom. Pa te je kaj strah teh pajkov, pa sto nog? Ne. Kaj pa recimo doma, če vidiš pajka, kaj narediš? Ja, če je na stropu, ga ne morem ubiti dol, ker je previsok. Tako pa ga pustim. No, za razliko od mene se Teo pajkov ne boji. Pravijo, da strah najlažje premagaš, če se z njim soočiš. Zato je bilo seveda pričakovano, da bom v roke dobila enega izmed velikih kosmatih pajkov. Gospod Sašo ga je previdno položil na moje tresoče roke. Pogumno pa ga je v svojih rokah držal tudi Teo. Za oba je bila to nova izkušnja in opravila sva odlično.